Pozdravljeni, sem Bojan Šipek, inšpektor na policijski postaji Šentjur, odgovoren za promet. Lansko leto se je prometna varnost na Šentjurske zelo poslabšala. Umrlo je kar 7 udeležencev v cestnem prometu. Brazgotina, puščena je na svojcih, ne bodo nikoli zaceljene. Neprilagojena hitrost ostaja najpogostejši vzrok prometnih nesreč z najhujšimi posledicami. Zato policisti vse voznike pozivamo, da upočasnijo oziroma prilagodijo hitrost vožnje. Še posebej je to pomembno v prvih šolskih dneh in v bližinah šol. Odložimo mobilni telefon, ko se vozimo, in bodimo pozorni na dogajanje ob cesti. Pripnimo se z varnostnim pasom, spoštujmo prometno signalizacijo. Naj takšna ozaveščenost ostane skozi celo leto. Policisti si želimo, da bi letošnje leto minilo brez prometnih nesreč z najhujšimi posledicami in da bi se število prometnih nesreč zmanjšalo. Verjamem, da nam bo skupaj uspelo. In še na koncu, ne pozabimo, otroci nas opazujejo, bodimo jim zgled.